Danes so na vrsti istrski fuži. Te testenine niso poznane samo pri nas, ampak tudi pri naših južnih sosedih na Hrvaškem. Za pripravo bomo potrebovali samo moko in jajce. Zagnetemo testo za fuže in pokrito pustimo počivati vsaj pol ure. S trojčkom za testenine razvaljamo testo, nato oblikujemo v fuže. Pomagamo si lahko s palčko, jaz pa sem si kar s mišnikom. Fuže kuhamo v vreli soljeni vodi približno 3 do 4 minute. Kot predlog serviranja priporočam preprosto omako iz olja, masla, česna, prihranjene vode od kuhanja fužev, pol trdega sira in tartufate. Gre za preprosto jed, ki je odlična za med tednom ali posebne priložnosti. Pa dober tek!